Strokovnjaki s področja delovnih razmerij in obračuna plač so poslovnim partnerjem obrazložili spremembe o minimalni plači in urejanju trga dela ter predstavili novejšo sodno prakso slovenskih in evropskega sodišča na področju delovnih razmerij. Zajtrki bodo ostali stalnica. Zaradi tega, ker nam je vedno v interesu se povezovati, zato da našo regijo, Dolenjsko in Posavsko regijo, krepimo gospodarsko in da v bistvu tudi jo delamo bolj konkurenčno, bolj zanimivo, tako za podjetja kot za tiste, ki iščejo zaposlitev. V Novem mestu se je družilo prek 50 predstavnikov podjetij iz Dolenjske in Posavske regije, ki so zaznali pomembnost obravnavanih tem. Zato, ker imamo veliko delavcev, ki imajo tudi pač na žalost minimalno plačo in sigurno se te zakonodajske spremembe so dobrodošle, ker ne bi, mi smo bi radi bili pač podjetje prijazno našim zaposlenim in seveda tako vse informacije so več kot dobrodošle. V ADEKO že 20 let kadrovsko svetujejo in posameznikom pomagajo do nove službe. Poudarja prvi mož podjetja, ki je del mednarodne skupine. V Sloveniji pa je navzočil v 6 regijah. Pa ne samo do boljših služb kot taki, ampak da jih opozarjam na nove momente, ki se bojo zgodili, na trende, ki so v družbi, ki prihajajo in bomo pojutrišnjem morali znati na njih odgovoriti, tako kot posamezniki, kot podjetja in kot družba v celoti. V 20 letih se je mnogo spremenilo, poudarja Smrekar, od potreb trga, delodajalcev in vrednot do kompetenc in zakonodaje. Zato se temu v ADEKO prilagajajo in že snujejo nove storitve, vse bolj tudi na balkanskem trgu.